V ponedeljek 11.2.2019 je dijake četrtih letnikov gimnazije Lava obiskal predsednik Republike Slovenije Borut Pahor. Do tega obiska je prišlo popolnoma spontano. Dve dijakini četrtega letnika, Brina in Kristina, sta na Instagramu komentirali sliko predsednika Pahorja in njegov kabinet in on se je odzval. Napisali ste mu, da sta na težki življenjski preizkušnji, da zaključujete srednjo šolo in da bi radi tudi od predsednika slišali, kakšna je prihodnost za mlade v Sloveniji. Seveda je obisk visokih gostov, politikov, znanstvenikov zelo pomemben za vsako šolo. Mi smo bili zelo veseli, seveda je bilo nekaj pripravljanja v ozadju. Lahko se pa seveda pohvalimo s tem, da nas je obiskal predsednik republike in da se pogovoril z dijaki. Zdaj, gospod Pahor je želel govoriti predvsem z dijaki, ker je bilo vprašanje tudi strani dijakov postavljeno samo njemu, ne. Pogovarjali so se pa o njihovih ambicijah, poklicni poti in on razložil tudi svojo pot, kako je prišel do poklica. Dijakom je še posebej na srce položil, da mora biti na svoji poti, poklicni poti, življenjski poti, vztrajni, pogumni in da si mora postaviti cilje in potem tem ciljem tudi slediti. Mi vsi vemo, da je življenje neka pustolovščina, kateri vsi sledimo in mislim pa, da glede na to, da imamo tako razgledane mlade ljudi, ki se tudi radi učijo in verjamejo v prihodnost, da tudi prihodnost Slovenije ni vprašljiva. Mogoče se mladim na trenutke zdi, da jim je težko v srednji šoli, da imajo veliko snovi, ampak vse skupaj ima svoj namen, kajti v življenje je, oziroma prihodnost je nepredvidljiva in verjamem, da so le široko razgledani ljudje bodo kos tej prihodnosti. To je prvo, nisem vedel, kako naj se pogovarjam z uradom predsednika republike in jih dvakrat oziroma trikrat vmesnih vprašal, če gre za skriti telefon. A je to res ali ni? Zaradi tega, ker se mi je zdela zgodba, da sta dijakini pisali predsedniku na Instagramu in da se je on odzval tako neverjetna, da nisem sprva verjel, ampak potem se je pa kar začelo odvijati kontakti z Ljubljano in prišlo je do obiska in zelo smo veseli, da smo imeli tako visokega gosta in da je tudi se pogovoril z našimi dijaki in jim vlil nekaj upanja v to, kaj jih še čaka.